Dobrodošli v novem videu. Slovenska mornarica. Veja v Slovenski vojski, o kateri se najverjetneje najmanj govori. Večinoma zaradi tega se naj bi zaradi male velikosti same mornarice imeli slabe ladje. To popolnoma ne drži. Res je, da imamo samo 2 ladji, ampak kar se tiče opreme, je daleč od slabega. Govorili bomo izključno o glavni ladji Triglav 11, ki poleg tega, da predstavlja glavno ladjo, tudi predstavlja moč slovenske mornarice. Slovenska mornarica je ladjo Triglav 11 prejela leta 2010 od Rusije kot odpis Kvirinškega dolga na podlagi sporazuma, ki sta ga Slovenija in Rusija v Moskvi leta 2007 podpisali o vrnitvi dolgov Sovjetske zveze nekdanji SFR Jugoslaviji in posledično tudi Sloveniji. Leta 2008 je bila podpisana pogodba za izdelavo in dobavo večnamenske vojaške ladje. Sama vrednost ladje je bila nekaj čez 40 milijonov evrov. Ladjo je proizvajalo rusko podjetje Rosoboronexport in z ministrstvom za obrambo so sklenili, da bo bila ladja tip projekta 10412 razreda Svetljak. Projekt 10412 je izvozna verzija ladje. Sam razred Svetljak se je zgradil že v nekdanji Sovjetski zvezi leta 1987 in zdaj danes v Rusiji. Zgradili so jih 42 in od tega jih je 34 še danes v uporabi. Uporabljajo ga Rusija, Vietnam in seveda Slovenija. Triglav 11 je hitra patrulna ladja oziroma večnamenska ladja 430. mornariškega diviziona, v katerem je še hitra patrulna ladja Ankaran 21. To pomeni, da lahko opravlja naloge od varovanja, reševanja vse do bojnih nalog. Težka je 375 ton, z jeklenim trupom in z aluminijasto nadgradnjo, ter je zaščitena pred biološkim in kemičnimi snovmi. Lahko pluje s hitrostjo 32 vozlov, kar je 6 km/h, s pomočjo 3 dizelskih motorjev nemškega proizvajalca MTU Friedrichshafen GmbH. Posadka je sestavljena iz 24 mornarjev, od tega 4 častnikov in lahko prevaža do 14 potnikov. Sama ladja je stacionirana v pristanišču v Kopru. Na morju brez pomoči lahko zdrži približno 10 dni in ima doseg 3000 km. Triglav 11 je ena izmed bolj modernih ladij v Jadran zaradi njene visoke tehnološke opreme. Za potrebe slovenske mornarice je pa več kot dovolj vse popolni. Zdaj pa na glavna stvar te ladje, ki je oborožitev, o kateri večina ne ve. Glavna oborožitev je 6-cevni top AK-603 kalibra 30 mm, ki se nahaja na sprednjem delu ladje. Ta je lahko radijsko oziroma robotsko ali človeško voden. Vedno je robotsko voden, saj tako z večno verjetnostjo zadane tarčo, saj lahko računalniški sistem sledi in vse ostalo hitrejše in bolj učinkovito naredi od človeka. Človeško voden je najverjetneje takrat, ko ne more robotsko delovati zaradi morebitne bojne poškodbe in tako dalje. AK-603 uporablja posebno verzijo naboja 30 mm. Namreč uporabljajo oklepno prebojne zažigalne sledilnike in oklepno prebojne sledilnike. Hitrost je 10.000 nabojev na minuto. Oklepno prebojni pomeni, da ima trdo konico in se uporablja, da lahko prebije več oklepa. Zažigalni se uporablja največkrat za delovanje proti letalskimi grožnjami, saj jih z zažigalnim učinkom hitreje uniči in zaradi večje škode, ki hitreje se streli. In ter sledilnik se uporablja, da se ponoči vidijo naboji in nasplošno, da vidijo, kam naboji letijo. Poleg tega ima na vsaki strani ladje na palubi en težki mitraljez kalibra 14,5 mm za delovanje proti manjšim tarčam. Na vsaki strani ladje na boku pa ima orožje, ki večina ne ve, in to je protiradijski sistem 9M120 ATAK-V. Na vsaki strani ima 3 lancerje, ki so lasersko vodeni in delujejo do 6 km. Sami strelek je 50 kg težak, dolg 2 metra in je kalibra 130 mm s tandemsko glavo. Leti s hitrostjo do okoli 1000 metrov na sekundo in prebije skoraj 1 meter jekla, če smo točni 800 mm, kar pomeni, da prebije več ali manj vsako ladjo dan danes. Hitrost streljanja je od 2 do 3 rakete na minuto, odvisno od izurjenosti strelca. Na sami ladji pa ima 16 Igla-S SA-24 Grinch protiletalskih lancerjev na sistemu Strelec, ki je manjši sistem s 3 iglami, ki povečajo verjetnost zadetka zaradi boljše stabilnosti in večjega števila izstrelkov na voljo pred ponovnim polnjenjem. Je drugi najboljši protiletalski sistem na svetu in zelo učinkovito uničuje letala in helikopterje. Kar se tiče zaščite, ima sistem zaščite PK-10 po celi ladji, ki ko zazna nevarnost, v zrak iz tub lansira
več izstrelkov oziroma vab, da prihajajoči izstrelek privleče stran od ladje. Del zaščite je tudi glavni šestcevni top AK-603, ki poleg ofenzivne opcije lahko tudi deluje defenzivno in izstreljuje vse tarče oziroma prihajajoče rakete ali izstrelke z njegovim visokim številom nabojev na minuto. O celotni opremi, od elektronske do računalniške, ne bomo govorili, bomo pa omenili, da ima na zadnji strani ladje dva napihljiva čolna, ki jih lahko uporabljajo za napad ali zavzem ladje ter za reševanje, ter dva drona Galeb, ki so jih pred kratkim dobili, ki jim omogoča nadzorovanje okolice z boljšo sliko iz zraka. Kar se tiče misij Triglav 11, je na prvo odplul leta 2013 in sicer se je pridružil italijanski mornarici pri iskanju in reševanju beguncev na poti v Italijo. Nato je leta 2015 za več mesecev ponovno odplul v Sredozemlje in je sodeloval v mednarodni operaciji Evropske unije proti tihotapcem migrantov NAVFOR Med Sofiji. Takrat je onesposobil plovilo z uporabo orožja in rešil 100 ljudi. Triglav 11 ima tudi umestne manjše vaje, kot so vaje s streljanjem in tako dalje. Nažalost ni na voljo veliko videogradiva Triglav 11, ko uporablja orožje, razen starega posnetka streljanja s težkim mitraljezom 14,5 mm in dokaj nove slike streljanja s sprednjim topom AK-603, tako da je bilo uporabljeno gradivo istega orožja samo na ruskih ladjah. Kaj si pa vi mislite o slovenski mornarici? Je dobra, je slaba? Napišite v komentarje in se vidimo v naslednjem videu tu.